funkcijo. Predvsem zaradi same dinamičnosti dela, v poletnem času, se pravi v motoristični sezoni, pravimo dela tudi na motorjih, tudi v privatnem življenju sem motorist. Kako ljudje ločijo prometne policiste od ostalih policistov? Ja, predvsem najbolj po oblačilih. Imamo svetlejša oblačila, se pravi fluorescentne barve, zaradi večje vidljivosti na same cestah ali pa na avtocestah, kjer tudi upravljamo svoje delo. Ja, pa po malo boljših avtomobilih so pripravljeni za avtoceste, pa s tem, da imamo pač table, s katerim ustavljamo na varen način vozila. Kako ohranja znanje in poznavanje številnih zakonov in predpisov? Ja, večinoma se moramo pač do sami, mislim, izobraževati. Razne spremembe dobimo kot po interni pošti, tako da se moramo z njimi seznaniti. Kateri dogodek ali primer je bil zate najtežji oziroma najzahtevnejši, s katerim si se soočil med opravljanjem policijskega poklica? Ja, kar se tiče prometa, je bilo to, se pravi, pred leti hujša prometna nesreča na območju Grosuplja, nalet večjih vozil. Bile so tudi smrtne žrtve, na žalost. Kar se tiče pa nasplošno policijskega dela, je bilo pa v bistvu trojni umor, ki se je zgodil na območju Domžal. Kaj bi rad sporočil bodočim kandidatom za policista? Bi jih rad na kaj posebej upozoril oziroma jim dal kakšen nasvet? Samo delo policista je zelo lep poklic. V samem poklicu, se pravim, doživiš veliko lepih trenutkov, je na žalost tudi nekih žalostnih ali pa slabih. Samo delo je dinamično, večinoma je terensko. Vas pričakujemo, no?